Denis Podbreznik je podjetnik s Ptuja, ki si kruh služi s prevozi po Evropi. A tovornjaki in prevozi mu ne predstavljajo samo poklica oziroma podjetja, ampak tudi ljubezen ter strast. Tukaj posebno mesto zaseda Mercedesov Kurzhaber. V mladih letih je občudoval očeta, ki je s takšnim tovornjakom preživljal družino, ga gnal, a skrbno vzdrževal. Mercedes 911, 660-letnik, ki pa imam ga zato, ker je oče 70 let si kupil taki kamion in je imel 15 let v Avstriji. S tim je marsikaj naredil, da je danes posebni kamion. Kurzhaber je našel jeseni 2019 in ga pripeljal na dvorišče. Tovornjak je bil precej slab, zato ni bilo druge rešitve kot temeljita obnova. Najprej so ga razdrli do zadnjega vijaka. Kar je bilo potrebno, so zamenjali in pri tem niso ubirali bližnjic. Kupil sem ga pred letom pa pol, eno leto smo ga delali, v 2 mesecih pa pričakujem, da bo končan, če bo vse to popravljeno. Večji del vozila je že obnovljen in skrbno sestavljen. Motorja ni bilo potrebno generalno popraviti, samo glavo so sneli, pobrusili ventile in sedeže, zamenjali vbrizgalne šobe, servisirali dizelsko črpalko, vse optimalno nastavili in na novo zatesnili ter motor na koncu pobarvali. Šasija je že vozna in vse, vključno z zavorami, volanom ter s prekucnikom, deluje. Trenutno se ukvarjajo s kabino. To so speskali in pobarvali s primerjem, sedaj pa je v kleparski obdelavi. Ko bo dobila nov sloj laka, jo bodo namestili na šasijo, dokončno uredili še električne napeljave in tovornjaka vrnili na cesto. Do takrat bo pa šasija še malo počakala v delavnici pod šotorom.